Predstavljamo vam vozilo Citroen C3 z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 80.684 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnje levo ter zadnje desno vzmetenje, brez poškodb, sicer z rahlo površinsko korozijo, vendar kljub temu v dobrem stanju. Zadnji spušni lonec je tudi v dobrem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb. Prav tako na desni strani vse komponente vzmetenja in podvozje so brez poškodb. Prednji odbijač vozila ima rahlo površinsko prasko, vendar je kljub temu v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so imajo 6,60 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so z 2,69 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb, zadnje desno platišče prav tako brez poškodb, pneumatike so letnik 2021 in imajo 3,24 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče prav tako brez poškodb, pneumatike letnik 2023 in imajo 6,12 mm profila.